En lep pozdrav vsem članicam in članom Društva Mediatorjev Slovenije in gostom, kajti zadevo smo odprli tudi za goste, mediatorje, tako da odpiram našo konferenco o 15. obletnici Društva Mediatorjev Slovenije z naslovom Mediacija danes. Takoj za pozdravom seveda sledijo ti učni napotki, kajti kot vidite, nastopamo medva z Aleksandrom v živo, ostali pa ste online, tako da rabimo veliko pomoči. Našo konferenco smo si tako zamislili, da imamo tri uvodne govorce, ki bomo malo več govorili, potem pa stalno vidni člani eni najboljših mediatorjev v Sloveniji bodo podali nekaj svojih videnj, ki je mediacija danes.